Živijo in dobrodošli v mojo četrto YouTube serijo, imenovano Intervjuji. Intervjuje lahko pričakujete enkrat mesečno. Zelo sem živčen, priznam, da sem zelo živčen, to delam prvič v življenju na takšen način, ampak bomo že. Moj današnji gost, moj prvi gost je pa gospod Uroš Čeglaj. Bravo. Uroš, začniva kar z enim osnovnim vprašanjem. Tako. Kdo je Uroš Čeglaj? Uroš je ena zelo dobra oseba z velikim srcem, katera ima tri otročičke. Človek, kater dejansko hoče neko spremembo v življenju narediti. S tem tudi pozovem druge ljudi, da neko spremembo naredimo in da lahko seveda zapustimo boljši, ne vem, ta svet, ta zga, kakor smo dobili. To je, kdo je Uroš Čeglaj. Da bo te lahko jaz bolje spoznam, je tudi gledalci, ne? Bi jaz osebno šel zdaj na tvoje začetke, okay. Torej na tvoje otroštvo. Torej, življenje v Sloveniji do selitve v ZDA. Okay. Freestyle, kolikor ti paše. Freestyle. Tako je. Rojen v Ljubljani, 31. marca 90. Moji starši, takrat mami je bila še iz Šenčurja, oči je bil že v Ljubljani. Potem, mislim, da smo, ne vem, prve 3 mesece, 6 mesecev, se ne spomnim, bil sem otročiček, smo živeli v Šenčurju, potem smo se preselili na Rakovo Jelšo. Pol v bistvu sem bil tam do svojega nekako 18. leta, potem sem se preselil v Zeleno jamo in potem sem šel nazaj, potem sem se preselil v Ameriko. Drugač pa hodil sem na osnovno šolo Trnovo, tam sem nekako odraščal, se igral na tistem trnovskem igrišču, ful sem fuzbala igral. Drugač pa to je nekako na brzino, če pač moram opisati nek freestyle, kdo sem, kaj sem. Seveda pol, če se pogovarjava v biznisu, pol to malo bolj drugač postane. Delil sem milijon in eno stvar, bil sem fuzbaler, tako da sem igral za Svobodo, Slovan, Bravo, Krim, eno sezono, ko sem bil poškodovan. Bil sem en tako bolj nor otrok, tako da mislim, da je bo glih temu, da sem se hotel nekako izpostavljati iz vidika tega, da sem hotel neko pozornost od mojih staršev dobiti, tako da sem pa začel tako malo nore stvari delati, ampak še zmeram v dnu duše sem bil vedno pač ist, priden, pošten, prijazen, človek z velikim srcem, no, tako bi rekel. Tako bi se jaz opisal. Kakšne nore stvari si pa kaj počel? Ja, tukaj je pa preveč, mislim, preveč. Moji starši, takrat, ko so se ločili, je bilo neka izbira, pač kdo hoče iti z mamo, kdo hoče iti z očetom, Grega je šel z mamo, tako da pol, glede na to, kako jaz se zdaj skupaj gledam nekako v mojem življenju, je bilo pol edino pravilno, da jaz pol z očetom ostanem, tako da jaz sem pol z očetom ostal, Grega je šel z mami in pol se je takrat nekako začel vse skupaj dogajati v mojem življenju, kjer sem jaz nekako hotel se dokazati, da sem dober, da sem nekaj bolj vreden, da rabim neko pozornost mogoče od staršev. Čeprav iz svojega vidika takrat res nisem niti gledal na to, da je Uroš to delal zaradi pozornosti, ampak je bilo bolj tako, pač, da sem cool, da sem popularen. Pa spet ni bilo lih toliko mnenje od drugih, ampak je bilo bolj tako, pač, da sem sam seb se počutil, da sem cool. To pomeni, da takrat sem se pol zapadil seveda v slabo družbo. A tako, mislim, kaj se je dogajalo? Vse. Od pri 18 sem začel piti, tako da pol tist, od 18 do 19 leta mislim, da sem bil pijan skoraj vsak dan. Pa smo imeli pol tudi malo s kriminalom povezano, pa neke bedarije po Sloveniji, in tako naprej, tako da mislim, da dejansko, če vprašaš, kaj nisem naredil, je manjši list, kakor, ja, kaj sem naredil. Koliko pa je na tvoje problematično otroštvo vplivalo to, da so tvojega očeta dvakrat odpeljali v zapor? Jaz bom tako rekel, vsak otrok nekako idealizira svoje starše. Tako da jaz ne morem glih reči, da je bil to kakšen nek stres, jaz sem bolj gledal, kot da je policija pač naredila to napako, da so meni starše odpeljali. Kot otrok ti ne gledaš, o ja, pač moj oče je kriminalc ali kar kol dela in zaradi tega je on kriv. Ne, pač vsi ostali so krivi. To je nekako, se mi zdi, da saj za mene je bila to neka realnost.
Ker moj oče je bil men vzor, moj oče je bil tisto močen tip, pač vsi so se ga bali, folk je prihajal k nam domov in so se tresel, pač kaj bo on rekel, kaj, kako bo rekel in tako naprej. Tako da jaz nikoli nisem njega gledal kot nek napačen človek, kateri dela nekaj napačnega, ampak kot nek uspešen biznismen, katerega policija ne mara. Tako da, zdaj pa iz kjerega vidika dejansko pol se začneš zavedati, koliko je to vse skupaj povezano s tvojim življenjem, mislim, da iskreno, ne glede na to, kakšen kol otroštvo imaš, kar kol se ti zgodi, prej kasleji začneš spoznavati glih to, da vse, kar se nam zgodi v preteklosti, nas bo nekako spremenil, influenciral, mogoče celo manipuliral v to neko novo osebo, kateri smo danes. Tako da iz mojega vidika je bilo, ne moram reči, da je bilo slabo. Ker veš, sploh pa na te negativne stvari, mislim, da nikoli ne gledamo, kot da so negativne, ampak samo pač delček naše zgodovine. Tako da, pač, koliko me je to spremenil. Danes gledati nazaj zelo, ampak takrat v tistem trenutku pa ne glih tok. Če se pa pogovarjava glih to, pač danes gledano na vse skupaj, mislim, da sem se veliko od tega naučil. Pač, začel bi lahko s strahom, moj oče je bil pač neustrašen. Dejansko to so bili, v naši vajti so bili od fantov, kateri so bili njegovi delavci, zaposleni, do oni, ki so bili top kriminalci, do tisti, kateri so bili morilci, do tisti, kateri so bili samo preprodajalci, do tisti, ki so bili brokeri, do kdorkoli. Ampak jaz njih nikoli nisem gledal kot nek bau-bau, jaz sem bil takrat kva 6-7 let star. To so bili ljudje, s kateri sem se družil. Jaz sem z določenimi šah igral, z določenimi karte igral, še dan dan se spomnim enega človeka, potem sem zvedel šele, da je pač morilc, jaz pa on sva skos igrala tale štiri v vrsto. Tako da, to je glih tisto, pač, odvisen iz kakšnega okoliščin prihajaš, da ti pol spoh nekaj postane bizarno. Meni je zelo težko nekaj definirati, kaj je bizarno. Od otroštva sem videl in kako kile kokaina zgledajo, do bombe sem videl, do pištole, orožja, kot so, ne vem, noži, ne vem, katane itd., do igle, heroina, kako se ga folk zadane pred mano, kako se heroin sploh zmiksa, kako se razreč kokain, kako se trave nikoli nisem videl, trave nikoli niso prodajali, saj jaz nikoli nisem videl. Ampak ja, tako, videl sem določene stvari, zdaj pa, a so to bizarne, pa da so nekako potem spremenile moje življenje, to pa težko pač povem, ker ne vem, čisto točno, kako so me spremenile zaradi tega. Zdaj, kot že sam rekel, ne, si me dosti problematično otroštvo, ne, in tudi vzgoje je bila vam bolj tako. Kaj pa je pol botrovalo kot odločitvi, da si šel v ZDA kar nekrat iznač? Ok. Mislim, tukaj bi samo en popravek krat naredil, pač jaz ne smatram spet moje otroštvo kot neko slabo otroštvo ali pa nekaj, da je bilo, bi rekel skoraj, da pač, ne vem, neki ful žalostnega ali kakarkoli. To, kakor veš, to, kakor si ekspozan, tako tudi je. Zdaj, če tamle delaš po cel dan v rudniku za 16 centov, je to normalno. Preka se na vse skupaj navadimo. Tako da nisem imel neko traumatično otroštvo, se mi zdi, da sem imel zelo lepo otroštvo, ker ne glede na to, kakršno koli otroštvo sem imel, je bilo moje otroštvo in to je edino, kakršno otroštvo jaz pa vedel sem, da obstaja. Zdaj pa, pri 19-ih sem imel pač en breakup z eno pač Slovenko, znana Slovenka, zato pač imena ne smem omenjati, ampak pač tam smo imela neke izpade, pa tudi cela veza je bila tako zelo šipka, pač imela je določene odnose z mojimi najboljšimi kolegi in tako naprej, tako da posla tole vse skupaj končala in takrat sem se jaz pol odločil, da grem v Ameriko. Zdaj pa po drugi strani, ona je en delček razloga, zakaj sem jaz šel, drug delček je zato, ker pač v Sloveniji sem dobil takrat ponudbo, da bi šel igrati za Ivančno Gorico, mislim, da sem mi ponudil, ne vem, 400 evrov na mesec,
In tako, ko sem pogledal pol iz finančnega vidika, je bilo tako ful poraz. Res nisem bil zadovoljen s svojim življenjem. Hotel sem biti milijonar. Vedel sem, da sem lahko milijonar, ampak nisem vedel, kako. Tako da pol enkrat, ko sem se zamislil, zakaj pa ne bi šel, je bil tako nekak popoln odgovor, zakaj ne. Pa sem pa na Facebook napisal, pač, da bi šel nekam na dopust, ne vem, kaj je bilo, Avstralija, Nova Zelandija, pa Amerika, in pa sem je en kolega iz Miami-ja javil, pač prid pol k men. Tako da tako sem prišel pol v Miami. Torej, pri 19 letih brez centov v šepu? Jurja sem jel. Jurja. Jurja sem jel. Torej, v bistvu, kako se že reče, s trebuhom za kruhom, v ZDA, prideš tja, imaš Jurja v žepu. What's the next step? So the next step je bil to, da, ko sem jaz tja prišel, enkrat, ko ti greš na dopust, je ful vse lepo in beautiful, everything's perfect. Ampak, ko prideš tja živet, je malo drugač. Tako, cela mentaliteta se ti spremeni, ker veš, da nekako staneš za malo del časa. Zdaj še zmeram, moraš vedeti, jaz, ko sem šel prvič tja, jaz sem vedel, da čez 3 mesece se vračam. Tako da je bilo pač malo extended vacation, tako da seveda na začetku ni bilo nekaj ful drastičnega. Pač zdaj bancije sem tukaj slikal povsod, pač objavil v Sloveniji, zato da me vidijo moji kolegi, punca, bivša punca takrat, in zato da pol kar naenkrat folku ful postane skoraj da krivo, zakaj sem jaz zapustil, da postanem še bolj, ne vem, viden kot, wow, Uroš je šel v Ameriko, jaz nisem in tako naprej. Tako da velika večina, takrat, ko sem prišel tja, je bilo gliho temu razmišljanje, kako bojo drugi videli, kje sem jaz. To je realnost, pač iskreno napačno razmišljanje, ampak to je realnost. In pol, ko sem tja prišel, sem se pol s tem Adamom sem se pol pogovarjal in sem rekel, daj mi povej pač za službo. Je rekel, lej, ni panike, te bomo tamle dal, bo šel delati, ne vem, to. Sem rekel, ampak jaz nimam nobene pač vize, nič nimam social security, nimam nič. Prav, veš kaj, tukaj na Miami, South Beachu, to sploh ne sprašujejo, če pa sprašujejo, bomo pa že nekaj pol zrihtali. Tako da, pol sem prišel tja, pol me je tudi Adam, v bistvu po, ne vem, enem tednu me je vprašal, če mu lahko posodim tistega Jurja, ki sem imel. In pač potem je kar mal zginul človek. S punco sta, ne vem, sta se nekaj skregala in je rabo tistega Jurja, ne vem, kva je točno bilo, ker tudi pol se mi ni javilo več in to je to, pol sem ostal v bistvu v Miami-ju sam, brez Adama, brez denarja in tako naprej. In pol pa ti nekako padeš v eno zanimivo točko, kjer se vprašaš, zdaj A, pridem domov, pokažem, da sem zgubil, ne, da si zgubil nek status in da se, kakor da si dal pač rep med noge in se vrnil domov, ali pa B, najdi način, kako boš preživel. Je pa tudi to, če jaz, ko sem šel tja, jaz sem teh besed od mojega očeta nikoli ne bom pozabil, on je takrat meni rekel, srž videl, ti ješ tako in tako pač preletel domov, nimaš ti pogoja, da boš ti pač v Ameriki zdržal, nekaj na tem stilu, no. Pa nič proti očetu, ampak glih te, ki so tako malo bolj trde besede, so mi pol dale ti še dodata noga, ne, zdaj pa prav pokazal ti bom, ne bom prišel domov, pa magar tukaj bil sužen, magar tukaj delil po cel dan, magar spal na ulici, ampak ko prijem domov, ti ne bom dal zadovoljstva za to, da ti pokažem, pač, da sem se imel slabo. In ja, pol v bistvu sem začel, najdel sem eno službo, in sem začel se pogovarjati s folkom, dejansko sem se odprl folku, nisem skrival, to je ena izmed zelo dobrih lastnosti, ki mislim, da sem jo vedno imel že od otroštva, da nikoli se nisem skrival za problemom. Če sem imel problem, sem se lahko pogovarjal o temu. In pol dejansko sem se sam začel pogovarjati s folkom, spoznal enega gospoda, kateri je bil vice president of Bank of America, zdaj za vse tiste, ki mislijo, da je to pač big deal, je pa ni. Vsak, ki ima svoj branch, je nekdo pač ime vice president, tako da ni zdaj to vice president of corporation, ampak je to vice president of the branch. Tako da takrat sem jaz seveda nisem vedel tega, jaz sem mislil, da on pač še 10-krat višji, kakor je bil. In pa sem jaz njega začel spraševati, daj mi povej, kako biti uspešen, kaj delati, kaj ne delati,
itd., itd., itd. In pol je glih iz tega vidika, on meni pol povedal, le Uroš, če hočeš biti uspešen, številka ena v Ameriki je to, da greš na fakulteto. Zdaj spet, tukaj je imel on, njegov mindset je bil to, da pač delamo za nekoga, ampak tist je bil nekak odskočna deska, katero sem jo v tistem trenutku rabil, v tistem trenutku je bil to najboljši odgovor, in takrat je pol on mene dejansko spravil v eno univerzo, kjer sem dobil pol tole štipendijo za 25 jurjev, da grem fuzbol igrat, preko telefona, poslal jim je email in smešno, lahko ti dam za biro, ali ti dam lahko moj video, kateri je bil poslan pred parimi dnevi, mi ga je poslal, je rekel, Uroš, glih o tebi razmišljam, pa sem videl video, katerega sva poslala univerzi, tako da lahko tega dam smešen, ampak kvaliteta je še zmeram iz 2009, tako da, ja, no, smešno. In to, to je pa to. Pa sem bil sprejet tam in to je to. Ampak, ko tukaj vidim, si nogomet igral samo še 2 oziroma 3 leta. Prvo za Cardinalse, pa pa za St. Mary's Athletics. Pa si pa nekaj, pa si se bolj fokusiral na biznisa, ne? V bistvu, kot fuzbal, jaz sem prvo prišel na St. Mary's. Sem igral za njih eno leto. Potem mi ful ni bilo všeč, okoliščine so mi bile ful poraz, ful je bilo negativno. St. Mary's je veliko bolj resna šola, nimajo glih veliko international študentov, vsi ful preveč zagrizeni, pa vsi preveč tako no, zategneni za, za moj okus. In moraš biti, takrat še zmeram jaz prihajam s tistim balkanskim, z balkansko mentaliteto, pa zajebancija, dejmo nekaj popiti, dejmo nekaj se malo zajebavati, kaj ti bo šola. Jaz sem prišel na šolo zato, da pač grem od Slovenije, ne zato, da bi se jaz prišel izobraževati. Tako da meni je bilo bolj za žurke, pač kje so žurke, kje so vsi te ameriški filmi, kaj se dogaja in tako naprej, tako da meni je bilo full bad na začetku, res, ni mi bilo všeč, plus folkom se nisem mogel spoh pogovarjati, Texas je dejansko full mehiški tudi, tako se full špansko, folk se je full špansko pogovarjal, špansko nisem razumel nič, punce niso bile glih po mojem okusu v tisti univerzi, itd., tako da meni je bila una, pač prva univerza full poraz, pa sem šel v Del Mar College, to sem šel za pol leta, ker sem bil samo pol leta, sem bil na St. Mary'su, pol leta v Del Maru, pa sem prišel na UIW, which is University of the Incarnate Word. UIW je bil pa zelo, zelo dober v pač fuzbalu, mislim, da smo bili takrat peti na državnem v drugi ligi, in mi je bilo tako full, pač top. Fantje, s katerimi sem igral, so bili, ne vem, fantje, ki so igrali za Manchester, za Liverpool in tako naprej. Tako da res, pač, kot fuzbal, kot kvaliteta je bila top, top, top. Šola, kot šola, mal nižji sloj, ampak glih tisto, kar sem rabil. Zajbanci je full, full žurkic in vsega ostaga, to, kar sem dejansko iskal. Ampak med temu, ko sem začel hoditi na to univerzo, sem se pa začel tako nekako zavedati, da prekaslej tole, da se obnašaš kot kar nek fantak, mine. In problem se mi zdi, da z univerzami je glih to, da nekak študentje naredijo teh prvih svojih 4 leta, dobijo te pač bachelors ali končajo fakulteto in potem se ta pravo življenje začne in je kot kar nek prevelik preskok, ker tukaj se še zmeram obnašajo kot otroc, pogrejo pa v real life, pa je pol uno čist drugač. In sem se že tam med univerzo odločil, da bo mogoče jaz to malo bolj z drugačnega vidika vse skupaj zauzel in sem se začel malo bolj tako spreminjati, mislim, malo bolj. Spremenil sem se ful. Med college-om sem se res ful spremenil. Pa tudi ljudje, kateri so bili okoli mene, so bili zelo drugačni. V Sloveniji sem se jaz recimo družil ful s folkom, kateri je pil, kadil, se drugeru, fuzbal igral, to je to. Jaz uspešnih ljudi nisem poznal. Poznal sem eno punco iz osnovne šole, katera je bila fenomenalna, je še dan danes pač fenomenalna. Ampak jaz pa ona tudi takrat, kakor sva imela skupnih zadev, nisva imela skupnih zadev, ker mi se lahko v zajbanci pogovarjala, nisva se pa mogla pogovarjati o nekih resnih zadevah, ker oče je bil njen uspešen podjetnik, med temo, kaj mene bolj zanimalo, pač, kako se lahko 500 evrov nekako
ukrade, po domači povedan. Tako da, pol, ko sem bil pa na univerzi, pa je bilo pa malo drugače, ker ljudje, ki so bili zraven mene, smo kar naenkrat v iste razrede, pač razrede hodili, isti interes, vsi se pogovarjamo o denarju, kako zaslužiti, kako to narediti, kako od nek biznis odpreti, med temo, ka njihovi fotri so pa vsi neki milijonari. In tam sem enega izmed prvih ljudi, katerih ponavadi vedno izpostavljam, je Alejandro, priimka ne smem povedati, glih zaradi varnosti. Takrat pa pol začneš šele malo dojemati, kva spoh denar pomeni, pa kaj spoh moč pomeni. In tako naprej. Ker od Alejandro ta fotar je bil ugrabljen, ne vem, med temu, ko je on bil... Alejandro je iz Meksika drugače, tako da zaradi tega pač nočem njegovega priimka naprej metati. Ampak ja, ta fant je meni pokazal čist drugačen svet. Od tega, da je pr 18-ih dobu SLS-a za 250 jurjev, do tega, da mi je pokazal pač kako privatno letalo zgleda, da mi je pokazal pač kaj dejansko denar pomeni. Zato, ker tudi takrat, ko smo šla gledati ta privatna letala, je on meni pokazal folk iz univerze, kateri so lastniki tega. In po jaz, ko gledam, pač te vsi fantje imajo, ne vem, privatno letalo med temu, ker jaz sendviča si ne morem prevoščiti. In kar nekaj se malo začneš tako zamišljati nad svojim življenjem, ker te fantje in punce res niso bistveno pametnejši, prihajajo iz drugačnih backgroundov in potem mene v bistvu vedno začel zanimati samo, kje bi jaz bil, če bi jaz imel tako familijo. In takrat pol začneš se malo zase, pa začneš se malo sam sebi smiliti in mislim, da je to ena izmed največjih napak, katero sem tudi spoznal pol kasneje v življenju, je to takrat, ko se smiliš, ful oddajaš negativne energije, ko oddajaš negativno energijo, potem se folk noče s tabo družiti. Tako da pozitiva skos, bolj, ko sem bil pozitiven, bolj sem normalen folk spoznavil, bolj, ko sem normalen folk spoznavil, lažje je bilo delati biznis. Tudi do tega, da sem, ne vem, pol na koncu spoznal, da ena izmed punc, katero sem žuril, je, ne vem, hčerka od desne roke predsednika Meksika in tako naprej. In pol kar nekrat prideš v take kroge, ki si normalen, pa se znaš pogovarjati, pa veš, kva hočeš, pa ni pogovor samo o temu, kdo bo s komu spal, pa ne vem, koliko boš popil, pa kdo je bolj prbit, pa kdo se bo bolj drugeral, ampak ko se začneš pogovarjati o pravih stvareh, vsi te ljudje, ki se nočejo o temu pogovarjati, nekako grejo ven iz tvojega življenja, vsi te, ki se hočejo o temu pogovarjati, ostane v tvojem življenju, ker nekaj ta družba postane tako zelo vplivna in zelo močna in ker nekaj se veliki premiki začnejo dogajati v tvojem življenju. Tako da, bilo je zanimivo. Zdaj si odprl res veliko zanimivih tematik, okay. Ampak prej greva na biznis in še na ostale tematike. A si pa sploh končal magisterij na Texas University v San Antoniju? Ja, jaz sem ga naredil sem magisterij za Texas A&M University San Antonio. Tam sem magisterij dobil, ampak je tudi tako smešna pač zadeva, zato ker še en, njega tudi nerad izpostavljam, zato ker se mi zdi, da moram vedno vprašati za neko dovolilnico, da lahko izpostavljam folk, ampak tam je v San Antonio sem tudi spoznal enega Slovenca, Arne Baruka, pač on je bil profesor na tej univerzi in je rekel, pač ne vem, jaz pa sem se pogovarjal, prav Uroš, si dokončal magisterij, sem rekel, ne, nisem še, prav, dej prid na tale A&M, pač prid pa dokončaj, zakva ne bi dokončal. Sem šel pol iz Zajbance, sem šel na A&M, dokončal magisterij, res ni bilo neki ful težko, ampak dokončal sem ga glih zato, da sem lahko pri sebi dal neko validation, da lej, pač tudi jaz lahko dokončam vse skupaj. Kakšen pa ti je bil šolski sistem, torej faks, v ZDA, v primerjavnem za SUAŠom, ki si hodil v Ljubljani? Torej, sem šol Ljubljana. Ja, mislim, SUAŠ je seveda srednja šola proti fakulteti, bom tako rekel. Ivy League schools so izredno, izredno dobre šole. Tudi določene šole, ki niso Ivy League, so lahko zelo, zelo dobre šole. Ampak v šole, katere sem jaz hodil, niso bile najboljše. To je tam velik biznis, pač šole, promocija, athletics in tako naprej, to je ful velik biznis v Ameriki, tako da kdaj se ne fokusirajo toliko na akademik, kakor se fokusirajo dejansko na športe. Glede na to, da sem jaz bil športnik,
je bilo meni ful več dovoljeno, kot bi bilo dovoljeno komorkoli drugmu. Če gledam iz mojega vidika, tudi prva univerza, katera je St. Mary's, je bila akademsko veliko boljša, kot pa UIW, ampak UIW je bil takrat stepping stone za mene, ker sem ga rabil. Koliko so dobre. To, kakor ti odneseš. Jaz bom rekel, na faksu nekak, spoh, če si v biznis smeri, zdaj, če si v farmaciji, če si za doktorja, če si kar koli drugega, jaz mislim, da seveda moraš neko znanje odnesti. V biznisu je bolj pomembno networking, kakor pa dejansko neko znanje. Ker vse to, kar te naučijo, recimo od marketinga, 4P in tako naprej, vse to jaz danes lahko lahko nekoga najamam, da vse to znanje pol nekako implementira v moj biznis, med temu, kot te veze, poznanstvo, katere sem si jih ustvaril v šoli, se ne da kupiti. Tako da men je bil kot univerza, če gledava iz znanja, poraz. Ni bilo nekaj fenomenalno, ni bilo nekaj slabo, ampak če bi mogel dati neko oceno, bi dal eno trojko, glede koliko smo se naučili, glede vez, 15. Ker sem spoznal tak folk, da ga ne moč kupiti. Torej, ne glede na to, si v Sloveniji, zato vsaka stvar ima svoje prednosti in slabosti, oziroma vsaka šola ima svoje prednosti in slabosti. Jaz mislim, edina razlika med Slovenijo pa Ameriko je glih to, da pač te ljudje, ki prihajajo v te univerze, v Sloveniji mislim, da ni toliko zmešano, kot je pač v Ameriki. Pač v Ameriki dobiš ti, ne vem, Kitajce, dobiš Japonce, dobiš ne vem, Novozelance, Avstralce, Srbe, Hrvate, Slovence, Nemce in pol kar naenkrat poznaš cel svet. Jaz mislim, da res skoraj v vsaki državi poznam eno osebo. Med temu, ko v Sloveniji mislim, da je zelo koncentriran na to, da je pač, ne vem, 80% vreten Slovencov, če ne celo več. Tako da to je ta problem, ki mislim, da ga ima slovenska univerza proti ameriški. Prej sva že počasi začela tematiko biznisa, ne? Okay. Deva se pogovarjati o tvojih začetkih biznisa v Ameriki, oziroma ZDA, ne? Okay. Torej, natančne 2014. Zasledil sem, da imaš charge of possession. Ali okay. Mogoče kaj v tem povedal? Ja, lahko, brez problema. Kolikor sem povedal tist, bankir je bil poročen z eno gospodično iz San Antonija. Takrat, ko sem jaz prišel v San Antonio, sem jaz živel s to familijo, oni so imeli 3 otroke. Ta najmlajši Rodrigo, njega lahko ekspozam, ker vem, da mi ne bo zameril. Rodrigo je bil en tak poseben fantek. On je delal že kot otrok za Disney, pač bil je namenjen to, da je bil igralec, ampak je njegov brat umrl, mislim, da 16 letih, in se nekako ta družina razpadla. Mama ni vedela glih, kako da kontrolira vse skupaj, očeta niso imeli. V bistvu očeti so bili neznani za vse 3. Tako da takrat je pol ona mene kar poklicala in rekla, Uroš, Rodrigo rab očeta, a bi ga prevzel ti. In sem rekel, ok, bom jaz njega prevzel, pač on bo pač zran mene živel, a pa mi jaz za njega skrbel, to sem jaz bil, ne vem, 23 let star, ne vem, koliko sem bil star. In Rodrigo je imel ADD, ali ADHD, ne vem, točno je imel. In pa če sem njega v šolo pelil, pa sem šel v službo, pa sem ga prišel v šolo iskat in tako naprej. In pol enkrat sem malo prehiter vozil in me je policaj ustavil in me je vprašal, če lahko pregleda moj cel avto. Sem rekel, ni panike, pač tako nič ne skrivam. In je v temu predalčku, v glove compartmentu, je najdu te zdravila za njegov pač ta ADHD. In pač piše gor Rodrigo X. Prav on men, ko pa je to, pravim jaz, ja, to je za pač otroka, kater živi pri men, in prav imaš tole pač prescription, sem rekel, ja, se ni za mene, to je za nekoga drugega. In v Ameriki imajo tako, da če je v dosegu roke, potem je tvoje, in potem sem bil pač arateran, sem bil skoraj en dan v zaporu tam, potem sem imel pa naslednje, bilo je pa tudi z tega, zato kaj sem bil takrat še zmeram državljan Slovenije, in so mogli poslati ICE. In prije pač ta ICE agent do tja in prav on meni, zakaj je bilo,
Pojem jaz njemu prav, pač obrne se jim je tam pač skoraj znoru, ker so njega mogli prav poslati, ne vem iz kje, da je prišel samo zaradi mene tja. In je pol tam znoru, je rekel, da izpuste tega tamavga, pol sem imel pa tole sodišče. Pa tudi sodnika nisem videl, ker je odvetnica pred temu prije odvetnik do tebe, da se pogovorite, o čemu se gre. In je bila pač njegova mama zdrav in je rekla, ja, to je zdravilo za mojega sina in je rekel, ti spoh, pač s temu ne boš pršel. Tako da edino, kar imam, je en tak potrdil, kjer se je odvetnik podpisal, da pač je charges are dropped. Ampak glede na to, da so me slikali, je to to. Tako da to je moja rest v Ameriki. V nadaljevanju si po naredil še nekaj licenc, vidim, koliko nek state securities log exam mm-hmm. in tako naprej. Danes, oziroma danes, imaš pa, če se namotam, dve podjetji. Solar Track, oziroma Solar Tech Distributions, mm-hmm. pa NFC Tech Services. NFS. NFS, oprosti. Yeah. Kaj je pa v bistvu neprofitna organizacija. Ja. Ta NFS ima dejansko še pol, ne vem, pet drugačnih podjetij, pa tukaj so pol tudi drugačna podjetja še povezana, katere niso na mojem LinkedInu povezana. Ampak NFS je... v bistvu organizacija, katera svetuje, katera ima svetovanje na finančnem področju, ustvarjena iz dveh partnerjev, mene in pa Stevena Penningtona. Nisva partnerja kot lastnika, zato ker ne moreš biti lastnik neprofitnega podjetja, ampak sva samo pač business partners. To pomeni, tam imamo svetovanje pač financ in pa zdaj mi je najlažje v angleščini povedati, ampak pač imamo svetovanje iz vseh vidikov, od davčnega svetovanja do pač financial advising from the future, from the past, so tax, investments, portfolio, suitability, protection based on the structure, based on how to proceed in tako naprej. Tako da to je v bistvu, kaj NFS dela, potem imam pa še pol ITS, katero je pripravljanje davkov, SolarTech je solarna, tako da ja. Ampak zakaj je neprofitna organizacija? Kaj je poglavitni cilj tega grejene skupnosti? Mogoče hočeš biti župan v prihodnosti? Župan San Antonija Uroš Čeglaj? Ne, mislim, da se to ne bo zgodil, ker župan nima toliko velik moči v Teksasu, ampak mogoče guverner prej, kot kar kaj drugega. Ampak ne, neprofitno je bilo iz enega drugega vidika. Na začetku smo full tradali in smo hoteli postaviti eno organizacijo, katero bi lahko pač proizvajala nek service, med temu, ka tudi na drugi strani bi lahko pol delali investicije za sebe, pa ne bi rabili pač davko plačevati. Tako da iz tega vidika je bilo, zakaj je bilo to vse skupaj postavljeno, pol smo se pa odločili, da bomo šli pač full blown način, kakor je seveda tudi cerku, katero se pol poveže iz 15 drugačnih razlik, teh biznisov in pa 15 različnih sajdov biznisa, tako da pol je to kar naenkrat eksplodiralo, spoh pa na začetku smo imeli veliko večino strank, so bila pač podjetja, katero so bila res full mečkana, ampak na koncu, glede na znanje, mene in Stevena in seveda vseh ostalih zaposlenih, zdaj imamo nekak samo bi rekel, 80% se fokusiramo v bistvu na večja podjetja, kot na manjša. Je pa tvoj glavni vir dohodka SolarTech Distributors? SolarTech pa še ena drugo, ja, mislim, SolarTech je zdaj tista, katera je nekak na koncu, bi rekel, te umbrella, je že šla dežnika. Skozi fazo zrelosti je že dol pada. Ne. Pač, SolarTech je nekak od zgori, potem imam pa od spodi, ne vem, tri podjetja, katera se, ena se recimo obada s pač distribucijo panelov v San Antonio, ena se ukvarja s temo, da pač inštaliramo, ena se prodaja s prodajo, potem se pa to spet razčlen. Zato, ker moraš ful razčlenati podjetji, zaradi tega, da te ne more noben tožiti, če recimo imam inštalacijo panelov, pa me recimo, da me, ne vem, naš avto, da zbije nekoga, potem, če ne razčleneš svoja podjetja, potem lahko to, ta stranka lahko, ali ta človek, ki se je pač poškodoval, lahko celo podjetje tož. Tako da jih razčleneš, zato da se lahko dejansko pol zavaruješ, pol pa tudi, ko jih razčleneš, moraš dati to isto podjetje, še na dve podjetji, ena bo bila lastnica
ne vem, assetov in pa ne vem, avtomobila, pa narediš pogodbo s drugim, še, da te lahko še manj tožijo. Tako da tukaj je še, pol, še 20 drugih podjetij. Ampak SolarTech je tista ta glavna, katera je lastnica vseh ostalih podjetij. Ja. In kaj točno dela SolarTech? SolarTech inštalira, prodaja in pa uvaža solarno energijo v Ameriko. Mesečni prihodki? Prihodki, ok. Ja, zdaj le trenutno solarna ima, lahko ti povem, na letni bazi, na mesečnih res ne vem, lansko leto je bilo, tisto je bilo 80 milijonov, tisto, ta druga se še ni začela, ker panele šele leto začnemo uvažati, panele bi mogle biti okoli 12 milijonov dohodka, ne vem, 12, tam je ne 40, 50 milijonov dohodka, pa 80, jaz mislim, da bomo šli iz 80, bomo šli na ene 100. Zdaj, pa imaš pa še tam par milijonov. No. Fair. Ampak, da si prišel do tega nivoja, ne? Sigurno si vmes imel kakšne fejle, zgrešene investicije, slabe odločitve, tega bo sigurno ogromno. Da bi se še o tem pogovoriti, mogoče malo. Ja, pač eden izmed glavnih vidikov, s katerim res hočemo sem povedati, je, da če hočeš biti uspešen, rabiš biti samo uspešen enkrat. Okay, to pomeni, pred tem sem imel velik ostalih podjetij. Tudi če pogledal, kako sem spoh do solarne prišla, je bil prvo NFS narejen, kater je bil, prvo let sem imel 30 strank, živel iz meseca v mesec, jedva sem pač preživljal. Ampak tam sem ful dober folk spoznal. Tam sem videl njihove pač tele dohodke, njihove P&L, balance sheets, zdravje podjetja in pa sem lahko seveda jim svetoval kaj, kako, zakaj. Kako tudi v bistvu pridem nekako solarno industrijo, je tako, da ena izmed mojih strank med korono je mislila, da bo bil Armageddon in da se solarna pač, da se bo cel svet nekako porušil, da folk bo umrl in jaz sem pol njih odkupil. Zdaj, če ne bi imel NFS-a, tudi solarja ne bi imel. Je pa to, da sem jaz že od nekdaj verjel v to, da kaj dejansko, kako zaslužiš denar, je tako, da ustvariš nek sistem, ustvariš nek sistem. Če ustvariš sistem, katero povezuje, ne vem, 5000 ljudi, potem je ful lahko zaslužiti, zato, ker moraš pol samo 1 euro računati, ne vem, na mesec, pa imaš pol 5 evrov na mesec. Če sistema ni, potem je ful težko. Zdaj pa pri solarnim je to, da takrat, ko sem jaz njih kupil, so bili na 4 milijonih dohodka. V 2 letih sem jaz pol njih pripeljal v bistvu iz 4, pa smo šli na 16, pa na 80. Ampak je glih iz tega prišel, ker oni so že imeli neko strukturo nekega sistema, ampak sistema niso dober nekak izrabil, zato ker so ful gledali v eno smer, samo pač kakšni bojo najboljši profiti za nas, pa ne noben mu nič drugmu pomagati in to je glih tisto, kar jih je najbolj moril. In pa, ko sem jaz v bistvu tja prišel, sem rekel, da bomo pač strukturo celo zamenjali in da se bomo fokusirali na inštalacijo drugih podjetij tudi. Zdaj spet, če gremo nekako na matematično bazo. Če delaš vse za sebe, potem seveda imaš ti ful več časa, bolj lahko počas dela folk in se zajebava vsemu skupi. Ampak, če imam jaz recimo inženirja, kater me košta 100 jurjev, pa imam električarja, kater me košta 100 jurjev, ne glede na to, koliko planov naredita za pač elektrarno, potem, če imam jaz 10 elektrarn, pomeni, da sta me koštala 10 jurjev na pač elektrarno. Zdaj govorimo to na letni bazi. Če jih imam pa, ne vem, 10 tisoč, sta me pa koštala 10 evrov na letni bazi po projektu. In potem sem jaz samo pač s tem rekel, da lej, če mi najdemo diversity, kar pomeni, da bomo druga podjetja upletili v našo zgodbo, potem bomo mi kar naenkrat dobili veliko večjo moč, zato ker pol tudi druga podjetja hočemo, da smo mi uspešni. In glih s to vizijo nekak, zdaj smo se mi pač dali v ta sistem, kjer je skor nemogoče, da nas kdo ven vrže, zato ker potem, če ti nas eliminiraš, pa moraš eliminirati, če ne vem, 50 drugih podjetij. Zdaj je v naš interes, da jim damo najboljše cene med temu, kaj seveda v njihov interes, seveda, da mi obstajamo. In kar naenkrat pol, seveda, glede na to, da imam jaz
ne vem, nabavne moči namesto 4 milijone na leto, da imam jaz nabavne moči 80 milijonov, potem grem jaz lahko tudi do ljudi, kateri delajo panele in rečem, le, jaz sem pripravljen tok pa tok plačati, tam mi boš dal to panelo pa tej ceni. In če reče, ne greš do druzga in prej kaslej nekdo bo pač vzel, glede na to, da je to 80 milijonov, prej kaslej nekdo ti bo dal popust. Okay? In iz tukaj je tudi ta prihaja moj stavk, kateri mi je spremenil življenje, pač is this the best you can do. In kadarkoli, kjerkoli vprašaš, takrat, ko imaš tako nabavno moč, če ti dajo 5 centov cenej, je to full zaslužka. Ne? In iz tega smo pol začeli izvirati. Mi smo se kar naenkrat fokusirali na to, da začnemo pač inštalirati za Texas, Florido in pa New Orleans. In takrat je seveda pol vse skupaj eksplodiralo. Zdaj pa enkrat, ko sediš za volanom tazga sistema, potem lahko priješ v Slovenijo in najdeš nekega distributerja panelov. Zdaj le trenutno mi inštaliramo okoli 9 milijonov vatov na mesec, kar pomeni, če jaz lahko najdem sistem, kateri je 5 centov cenejši, je teh 5 centov mojega dohodka. Zdaj seveda določeni lahko reče, da to prihranek, ne, da sem jaz samo prihranil to, po drugi strani prihranil ali pa 5 centov zaslužil je isti k, enkrat, ker je to v tvojem računu, je to v tvojem računu. Ampak spet, fokus ni bil to, kako zaslužiti čim prej, ampak kako ustvariti sistem, kateri bi bil čim večji, zato da pol lahko tam par centov vzameš. In seveda na veliko kvaliteto je pol teh centov zelo pač profitabilnih. Ampak, če bi mogel izpostaviti 2 ali pa 3, ali pa samo eno, res slabo odločitev, slabo odločitev. V zadnjih 5 letih, kaj bi rekel? Slabo odločitev v 5 letih. Nekaj, kaj si res ono, ne bom rekel, da poželuješ, ampak da si rečeš, tole sem se pa res zajel. Zajel sem se najbolj takrat, ko sem, ja, prvo ne verjam v slabe odločitve, zato ker takrat, ko si jo delil, si verjetno mislil, da je najboljša odločitev, ampak če bi že mogel izpostaviti, je takrat, ko sem največ denarja zgubil. Takrat sem zgubil 600 jurjev v enem dnevu, vse skupaj mislim, da sem zgubil 1,2 milijona na eni delnici, to je bil Norwegian, kupil sem 22,5 kole, kar pomeni, da bo šlo nad 22,5 v določenem času, da bo šlo nad to delnico. In potem je bil to on ta drug dip, jaz sem mislil, da se bo dvignil, glede na to, da so glih spustili to, da bojo spet te Norwegian Cruise Lines, da se bojo lahko spet premikale. Takrat sem pol pač skupil 1,2 milijona. Če bi kaj hotel zamenjati, jaz mislim, da bi lahko kaj boljšega s tistim dalje naredil. Je pa spet to, če bi imel pa jaz takrat pravilno odločitev, bi pa verjetno 1,8 milijonov vam potegnil. Tako da, ja, kar je. Kdaj pa je bilo to in kako je pa ta dogodek vplival na tvoje mentalno stanje, če sploh je vplival? Ja, na mentalno stanje je malo vplival, bil sem res živčen, ampak po drugi strani je pa tako, money comes and goes. Tukaj imam tudi enega full, Steven je res ekstremno dober biznis partner, on mi je tako tudi vedno stal ob strani, prav pač, lej, comes, it goes, we'll make it again. Don't worry about it. Pa pred, veš, to, ne moreš si nekako, takrat, ko sprejmeš dejansko, da je vse tvoja krivda, takrat si pol ne moreš več zatiskati oči. In jaz ne morem, jaz v življenju ne kažem s prstom na nekoga drugega, to je pa tvoja krivda. Pač, tudi če si ti, recimo, moj zaposlen, tudi če so jaz pa ti biznis partnerja, je moja krivda, zato, ker sem jaz sploh dovolil, da se je taka odločitev zgodila. To pomeni, takrat, če jaz pa ti nekaj skupaj delava in ti narediš ABC, to pomeni, da sem jaz tebi dovolil, da si naredil ABC. To pomeni, da je v bistvu moja krivda, še zmeram. In enkrat, ko ne iščeš nekih drugih razlogov, takrat pol mislim, da to vse skupaj še bolj boli. Zdaj, a je bolel? Absolutno. A sem se sekeril? Absolutno. Mislim, da bi z 1,2 milijona lahko veliko boljših stvari naredil, kot da sem jih dejansko vrgul v stock market. Ampak ena izmed najboljših šol. Mislim, da sem takrat se naučil in da ne smem dovolj emocijam, da me diktirajo. Pa enkrat sem zgubil ta pomen denarja. To jaz mislim, da je bilo tako najbolj pomembno, ker pred temu, če si reven, kakor sem jaz recimo bil kot otrok, mislim, da se ful fokusiraš na tist znesek in ti ful pomen, a imaš 500 evrov, a imaš 2 jurja, a imaš 10 jurjev,
se ni pomemben ti znesek, se nekako dajemo mi njemu vrednoto, ne pa koliko je dejansko vredno. In takrat pol sem se res zamislil, pač, kva se je spremenil, zakaj sem jaz danes, ne vem, žalosten, včeraj sem bil vesel, zgubil sem denar, ampak to ni definicija mene in pol, ja, ni bilo prijetno, ne bom rekel, da so, wow, boli me kurec, ne, daleč od tega, iskreno je bolel, še danes tako, kaj pomislim, pač je bolel, ampak, lej, vse v redu, no, je že. In kar že govori o tvojem mentalnem stanju, ne, prej gremo na tvoj današnji mindset, ki je pač iskreno dosti izbrušen, ne. Ni problema, da vas samo vrat na nazaj na preteklost, okay. Ker sem se pozimil in si imel baje nekaj v preteklosti depresij in depresivnih obdobij. Ja. Lahko moče, kot jim rečeva, tudi kakšno besedo? Lahko. Depresija je nekak iz mojega vidika nek deep rest. Mislim, da je Jim Carrey zelo lepo definiral to vse skupaj, kako nekak to vse zgleda. Pač to je neko stanje, katero tvoja notranjost, tvoj soul reče, pač res se mi ne da več igrati tega karakterja, katerega pokažeš na vzuni. In prvo pri meni je bilo glih to, da vedno sem razmišljal o drugih ljudeh. Kaj si drugi mislijo, kako si mislijo, kva se bo zgodil, kako me bojo oni sprejel in tako naprej. In pol tudi takrat, ko sem jaz prvič šel v Ameriko, kakor sem tudi prej omenil, pač jaz sem si ful mislil, koliko se bo spremenil, kaj jaz prijemo pač nazaj v Slovenijo, koliko bo, ne vem, rožce tamle po Brniku letele, pač Uroš je nazaj prišel. In se prav spomnim, ko sem prišel nazaj, pač v Ljubljani nič drugačnega ni, pač zmerom vse je isto. In pa se kar začneš tako spraševati, pač je mene spok kdo pogrešil. Ne? In enkrat, ko se začneš zavedati, da si toliko nepomemben na svetu, potem mislim, da postaješ bolj in bolj realen tudi sam do sebe in pa pol se nehaš obremenjevati s temu, da nisi drugemu pomemben. Se mi zdi, da danes full folk gleda na to, kaj si bojo drugi mislili, kako si bojo mislili, kako so bili nekako predstavljeni med temu, ka po 10 sekundah, ko te nekdo posluša, tako kot recimo zdaj tale intervju, jutr ali pa čez 5 sekund med temu, ko nekdo posluša moje besede, mu bo bilo vse. A sem jaz šel čez največjo depresijo, najmanjšo depresijo, na koncu, če oni lahko nekaj vam potegnejo iz tega, super, če pa ne, pa je kar nekaj, no. Res je nepomembno. In to je bila recimo prva depresija, enkrat, ko se zavedaš, da nobenmu nisi sploh pomemben. Seveda tukaj so depresije tega, ko ti, ko zdaj recimo spiš ali pa ko razmišljaš, verjetno razmišljaš v slovenščini. Jaz, ko sem pač šel v Ameriko, sem je pa začel to dogajati, da sem je začel razmišljati o angleščini. In to so taki mečkene zadevce, ampak kar naenkrat, če tvoja angleščina ni dobra, sploh ne veš, kaj razmišljaš. To je isto kot test, če ti ne veš, kaj pomeni zelena barva, a jo lahko prepoznaš. Ne? In ja, takrat je bilo tako malo, to je bilo ena izmed prvih zadev, da se pol nisem znal pogovarjati niti sam s sabo, niti z drugimi. Pol samoča tega, da sem pač spoznal, da vsako tvoje dejanje bo bilo obsojeno, noben ga ne zanimajo izgovori. Če hočeš jokat, drugmu folku bo še slabš, ker noben ga ne zanima, pa še negativo prinašaš in takrat, ko negativo prinašaš, je še slabš. Zato se mi zdi, kakor da sem kdaj nisem bil povabljen v določene, bi rekel, kroge, zato, ker sem se smilil sam seb. In pač to je vsaka, za vse je neka depresija. Vse je neki, nočem biti več to, kar sem. Hočem se spremeniti, hočem postati boljši, nočem imeti izgovorov, nočem obsojati svojih staršev, nočem obsojati svojega fotra. Foter je bil ful tak zajeban, od njega sem ful dobrih stvari potegnil. Čeprav, ja, prihaja iz nekega kriminala, prihaja iz nekih drugačnih okoliščin, pa kdo se obraša, kako je pa on živel, kako je pa on imel vse skupaj, iz kje pa on izhaja. Moja mama je imela tudi zelo take žalostne okoliščine. Pač. In pol, da jaz obsojam svoje starše in da rečem, bi bilo bolj, če bi bil rojen v neki milijonarski družini, je mogoče pa ne bi bilo, mogoče bi imel pa drugačne probleme, mogoče pa ne bi videl sploh, kaj familija pomeni, mogoče pa ne bi razumel, kaj je nek struggle, pa bi bil, ne vem, bolj pomehkužen in tako naprej. Tako da,
mislim, da glih iz tega vidika pol, enkrat, ko začneš sprejemati vse skupaj, se pol še neko novo depresijo padeš. In potem pa samo enkrat, ko sprejmeš vse skupaj in rečeš, veš kaj, no excuses anymore, zdaj pa dost. Dost in depresije in tega, da se smilam sam sebi in tega, da razmišljam, koliko sem jaz bogi in koliko jaz nimam in kaj jaz nimam in zakaj jaz nimam. In tisto, jaz bi rekel, da te depresije so bile nekaj najbolj čudovitega v mojem življenju, kar seveda spet tudi enkrat pride na ta mentorship program, bom rekel, bolečina je tvoj najboljši prijatelj. Enkrat, ko sprejmeš bolečino, da je tvoj prijatelj, potem je vse tako lepo. Ker kar naenkrat, tudi če se nekaj slabega zgodi, sprejmeš in rečeš, o, ok, vidim, iz kje me hočete preizkusiti, super, kako to zdaj pravilno odigram. Kaj naredimo, kako naredimo? Ja, to je nekako za depresije. Bolj je pa veliko. Kdaj pa si se nazadnje smilil sam sebi? Nazadnje bi jaz rekel, takrat, ko sem bil še v srednji šoli, v gimnaziji, takrat se je enkrat zgodil, ko sem si, z enimi fanti sem bil tako zelo dober, pa ne vem, vem, da sta imela, ne vem, fanta sta imela mesi za štipendijo, foter ima je dal, ne vem, 10 jurjev na mesec samo tako iz ajbancije, plus njegovo kartico sta lahko uporabljala, za kar sta hotla. Jaz sem imel takrat najemnino, pa hrano, pa vse skupaj sem bil, mislim, da na 800 evrov na mesec. In potem sem pravno gledal, koliko to ni fair. Ona dva sta šla ven, pa sta, ne vem, zabila 5 jurjev v noči, med temu, kaj jaz živim tam na tleh, spim med žuški, sploh ne vem, kako bom plačil dejansko za to pač najemnino. In potem kratko gledam samega sebe, pa kva je stavo model? Kva ti hočeš? Kaj lahko spremeniš? Napiš dol 10 stvari, katere te emocionalno najbolj uverajo. In potem, ko sem si vse skupaj napisal na list papirja, sem napisal, zdaj pa pokaž, pa občrt, pač okrož une, ki lahko ti spremeniš. Če je recimo ena iz stvari oče, a lahko spremeniš, ne moreš. In potem, ko sem začel pač obkrožati stvari, kaj lahko jaz spremenim, sem opazil, da ne morem nič spremeniti. Ok. In potem sem si prav rekel, veš kaj, od danes naprej, danes ubijem enega človeka in potem sem zmagovalc. In sem prav ubil samega sebe, sem rekel, dost je, nič več se ne bom tako obnašal, ker se obnašam kaj ena P. In sem rekel, lej, od danes naprej sem nov človek, ni več izgovorov, če hočem nekaj, bom delal, delal bom 10-krat močne, kot vsi ostali, zato ko imam toliko več ogna v sebi, kot vsi ostali te razvajeni ljudje zran mene. In od takrat nimam niti ene depresije, nimam niti enega, ene stvari, ki se mi je zgodila, ki bi res, no, ne vem, joko okoli tega, pač preprosto, se me nič več ne dotakne. Samo sem si preomenil, pač, da ko si prišel za, da si imel ta language barrier, pa te ima potrla, ne? Zdaj, da boš kakšno tako obdobje mest, koliko te kaj potrl, sigurno. Mogoče si nisi smilil sam sebi, ampak so bilo pa sigurno kakšno obdobje, ko si se vsaj tako malo, no. Pa kaj jaz delam? O ja, tega je bilo veliko, ampak jaz mislim, da glih iz tega vidika, če takrat sem se jaz še zmeram ful fokusiral, kaj si drugi mislijo. Jaz sem ful hotel dokazati svojim staršem, neznancem, da jaz nazaj nam pršil. Ne, in pol, kar naenkrat, ko živiš v momentu, ko ne živiš več v preteklosti, ko ne živiš več v prihodnosti in samo slediš en korak za korakom, potem sploh se ne zamisliš o tem, kva bo, kako bo, zakaj bo in se naprej premikaš in potem vse to nekako zgine, ampak če so bili momenti, kjer je bilo pač uno skoraj, da hočeš odnehati, ja, absolutno. Absolutno od tega, ko sem prišel prvič v program, ko sem prišel v univerzo, ko sem začel po angliško govoriti, prav uno zmedel me, kva, zdaj ta, skoraj sem angliško govoril, s ti normalen model, da je po slovenskej poje. Ne vem, prva domača naloga, napiš spis v angliščini. Jaz v slovenščini nisem napisal spisa, kam ni, da ti pišem tamle po angliško. Tisto je bilo tako tudi, da je nekaj, se zajbavaš. Pol sem imel test iz matematike, a matematika je šla meni ful dober. In pridem na test in piše, ne vem, kaj je bilo, 8 divided by 4. In jaz uno gledam, pravim, model, veš, kaj je moje največje vprašanje? Kaj pomeni divided?
Kar ne vem. Pač, in pa zdaj dobim jaz nek rezultat in pač tam pokažem, da sem zabit. Prav pokažeš, da si nor. In veš, v univerzi je pa tako. V Sloveniji je bilo, skor si bil car, če si zadosten. Če jedva čez prideš, si največja legenda, ne? V Ameriki si pa tako črna ovca. Tam je bilo pa full fokus na kdo je 4.0, who's an A student. In tako ono, kar zamislil sem se čaki, lej, vse sem prišel čez. Ja, a si na Dean's listu. Kakšen je to Dean's list? Ja, če imaš vse, pač A, potem greš čaka na Dean's list. Ker naenkrat je bilo, celo okoliščine so bilo malo drugače. Pa sem rekel, ne veš kva, zdaj bom pa jaz bom dokazal. In ker naenkrat pol ni bil več fokus na to, kaj si bojo doma mislil, ampak je bilo, zdaj bom pa tudi jaz na Dean's list prsil. Ker tudi recimo moj tale magisterij, jaz sem končal 4,92. Pač, to je zelo v redu. 4,92 ali je 3,92, ne vem zdaj, mislim, da je štirka popolno. Skor popolno sem imel. Samo en predmet sem imel B. Ampak, ja, pa sem si tako dol v glavo, zdaj pa sam na najboljši. Če ne moram biti najboljši, bom delal do takrat, ko bom bil najboljši in to je to. A pa ti na tej poti premagovanja tvojih problemov, ne? Pomagal kdo? A si vse sam pred sebe v svoji glavi razčistil, furu svoje naprej in to je to? Ne, v vsakem nekem koraku je bila neka nova oseba. Kakor sem prej omenil tudi, Michael je bil eden izmed prvih, kater me je spravil iz A točke na B točko. Takrat sem jaz sploh začel razmišljati, da bi šel na fakulteto. Pred temu jaz sploh nisem razmišljal, da bi šel na fakulteto. Jaz sem takrat samo razmišljal to, da bi delal, koliko moram ur delati na dan, da lahko prijem do milijona. In pol, ko je pač Michael mi dal prvo priložnost, sem šel pol na faks. Na faksu sem spoznal eno Blue Family, kateri je bil foter, je bil FBI agent pa CIA agent. In tako pač vidiš, da imajo kar vse. Vse so imeli, od jet skijev do tega, tretjega, četrtega. Ampak on je bil kap. Pač, meni je bilo še zmeram iz backgrounda, gledam, policaji niso glih meni neki, kar hočem biti, tako da to mi je bilo kar neki. In pol, ta mama je bila pa računovodkinja. In rekla, ja, pač brez problema imaš lahko 100 jurjev v računovodstvu, imaš lahko 100 jurjev plače. In takrat je bil pol to moj nek novi cilj. Potem sem prišel na univerzo, sem spoznal Alejandro ta. Pol mi je bil njegov lifestyle všeč. Sem hotel biti bolj kot Alejandro, sem se učil od njega. Pol naenkrat, ker sem že bil tam nekako na njegovem nivoju, ne finančno, ampak mentalno, sem spoznal Michela in pa Michel in Fernando, ne bom povedal imena spet, zato ker sem imel spet iz Meksika so. In potem sem videl njihov lifestyle, oni so še 10-krat višji, kot je bil Alejandro, oni imajo, ne vem, 70 hotelov v Meksiki. In pa sem rekel, ok, zdaj hočem biti kot vi. In pa sem se začel recimo pogovarjati z njihovimi starši, sem rekel, daj povedite, kako ste vi izobraževali svoje otroke, kako ste, zakaj ste, tako, kakor ste, bla, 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 bla. Pol iz tega sem spoznal Parker Irvinga, kar je sin od Blake Irvinga, kater je bil desna roka Bill Gatesa. Pol sem se s Parkerjem ful pogovarjal. On mi je tudi pokazal čist nek drugačen svet in pol, ko sem njega spoznal, pol je bilo pa nekako, ok, če pa lahko tebe spoznam, pa lahko vse naredim. Ker recimo Parker je tudi izredno pameten, ampak to, ko so se pogovarjala, je on me neki, en quote mi je dal, katero je bilo res tako, prav uči mi je odprl. Prav Uroš, you see, the difference between me and you is that I know a little bit of everything and you know a lot about one thing. In takrat sem se jaz pa prav zamislil, pač, ok, what's better? In pa je on rekel, depends how you're gonna market yourself. If you know one thing, then focus on one thing, but become the best at it. If you know a little bit of everything, you need to know a little bit of absolutely everything, and then find a way to combine it and make something out of it. In pa se je on v bistvu odločil, da gre v Bogoto, kjer delajo nek produkt, zdele v bistvu service, kjer prodajo produkt za produkt in je pač izmenjava iz tega vidika. Tako da, ful zanimivo tako enkrat, ker priješ do krogov teh, kjer je svetovne elite in pa dejansko vidiš, koliko si blizu, koliko si daleč, koliko so pametnejši, ker sem jaz del tako, da v otroštvu sem se vedno bolj spraševal,
A sem jaz sploh dost pameten? A sem jaz sploh dober, dost dober, da sem lahko sploh zraven njih? Pa, ko se enkrat z njihovimi sinovi začneš pač povezovati in vidiš, kako oni razmišljajo, pa ko dobiš recimo pohvalo dve iz njihove strani, pa ti pa nekak svet pride upside down. In od tistega trenutka ti povem, po tistem trenutku sploh nisem nikoli več razmišljal, da mogoče pa nisem dost dober. Res, niti enkrat se nisem zamislil, pač vse je cool, če mi da on vedeti, da pač vidi neke trade njegovega fotra v meni, potem pomeni, da sem lahko na najvišjem nivoju. Fast forward nekaj let, danes si 33, imaš več milijonsko podjetje, imaš pa tudi Ask Uroš mentorship. Kdaj in zakaj si se to odločil in zakaj ravno Slovenija? Ja, mislim, iz mojega vidika takole pride. V Sloveniji sem bil jaz en človek, v Ameriki sem drug. Moji otroci pridejo v Slovenijo zaradi enega problema, ki smo ga imeli v Ameriki. In kar nekrat sem jaz pol tukaj pač 5 mesecev na leto, pač da lahko prijem otroke pogledati, da lahko vidim, kva delajo, kako delajo. In med temi 5 meseci nočem samo gledati v luft in ne vem, delati nič. In sem se odločil, da bo meni mentorship program na redu, kjer se lahko fokusiram glih na temu, da spremenim mentaliteto. Vem, kaj sem jaz rabil, da sem se spremenil in isto bi rad ponudil tudi Slovencem. Mislim, da Slovenci so veliko, veliko boljši, kot si sami upajo priznati. Mislim, da če bi se izognali temu, da kar vidijo tukaj nekak na socialnih omrežjih, kar vidijo nekje v družbi in da se fokusiramo na nek pozitiven content in da se začnemo učiti, kako se vesti v teh določenih situacijah, kako odreagirati, kakšen produkt je dober, kaj ni v redu, kaj je v redu, kako razmišljati, kako postaviti sistem, kako ne vem, nekak nočemo, da podjetje zgleda, v tistem trenutku potem lahko veliko več dosežejo. Tako da Slovenija je dala meni čudovito otroštvo, kakršno kol je bilo moje. Tako da sem izredno hvaležen Sloveniji, tudi takrat, ko moja mami ni imela glih veliko denarja, je tudi Slovenija malo pomagala. Tako da izredno sem hvaležen svojim koreninam. Danes bi pa rad nekaj vrnil. Pa tudi po drugi strani, jaz mislim, iz nekega sebičnega razloga, zato da lahko dobim neko potrditev, da sem nekomu življenje spremenil. Se mi zdi, kakor da kot otrok, glede na to, da jaz pa Grega sva oba dva pač, brata dvojčka, so se vedno tekmovala eden proti drugmu, kjer je bil Grega vedno boljši od mene. In mogoče imam nekaj vseb, kjer neko potrditev še zmeram dan si iščem, zato da lahko pokažem sam sebi, da mogoče pa nisem bil nek fail v življenju. Ker folk misel, da enkrat, ko priješ do denarja, da pol kar naenkrat vsi problemi izginejo, vse je popolno, vsi te prepoznajo in te gledajo kot Boga, kar je pa glih napačno. Enkrat, ko začneš služiti, te ponavadi začnejo klicati, da si prevarant, da si verjetno strogo zaslužil, da si na tegun in tako naprej. Tako da ja, nekaj drugač bi, rad bi pomagal folku, da še sami zaslužijo, pa da vidijo, da ni tako težko, kakor si določeni predstavljajo. Pa tudi, da kakšen mečken Uroš odzuni tam, kaj je, da lahko njemu malo življenje poboljšam. Mislim, moram reči, da marketing imaš kar dobro, ne? Rečemo, na TikToku sem lihko včer gledal hashtag Ask Uroš ima že 8,9 milijona ogledov. In zdaj tukaj me zanima. Jaz te videe dobivam iz različnih profilov skozi. Teh profilov je ogromno. Tako da prevedevam, da investicija v marketing je kar visoka. Se ti zdi ta investicija res vredna, glede na to, da je Ask Uroš, ko sem gledal ta mentorship, je za ston, a ne? Ja. To je se neskerga vidika, če jaz lahko 15 ljudi pripeljam do tega, da so uspešni v svojem življenju, je to vse skupaj vredno veliko več, kot pa vse ostalo. Ta Ask Uroš hashtag ni samo to, da so pač nek marketing, ampak mislim, da je tudi nek pokazatelj, kaj dejansko ljudje hoče na socialnih omrežjih. Mislim, da nimamo veliko influencerjev v Sloveniji, sploh pa unika so, mislim, da določeni nek tak content dajo, kater mogoče ni sprejet na vseh področjih in
Mislim, da se ful premalo pogovarjamo glih o teh financah, denarju, uspehu, poti do uspeha, biznisu, emocijah, depresijah in tako naprej. Sploh pa iz tega vidika, nekako bi rekel, da se mladi ful fokusirajo na to, koliko gledov je, kaj je popularno in pa nekako tudi po teh pravilih pol živijo. Jaz se nočem fokusirati na to, zato pa mislim, da tisti, kateri hočejo neko spremembo, kateri nočejo samo poslušati o temu, kdo je s komu spal, s komu je Justin Bieber, a je Selena še zmeram zaljubljena vanga, iščejo nek content. Dan danes živimo v nekem obdobju, kar se dogaja zdaj v Ameriki, kaj se dogaja zdaj z evrom, z dolarjem, kako Rusi in Kitajci zdaj hočejo nekako skupaj stopiti, Indici hočejo nekaj narediti, dolar propada, cela neka prezentacija Amerike se ruši iz dneva v dan, in pa glede na to, da je dolar nekako vodilo za vse ostale finančna sredstva, mislim, da je veliko bolj pomembno, da se fokusiramo na nek biznis aspekt, kakor pa da se fokusiramo na kaj drugega. In mislim, da iz tega vidika tudi veliko teh ljudi prihaja na moj eskuroš hashtag, kateri bi pol promoviral nekaj tazga. Mislim, da iz druge strani je seveda tudi to, da se učijo določeni te profili, makar tako neprofesionalen content, ampak jaz bom glih tako rekel, hate mene ne more več ubiti. Kdorkoli pride promovirati moje videe, kdorkoli se proba z njimi učiti, probavajo nekaj zato, da dobijo neke skile. Tudi v mojem Discord skupini imamo fante, kateri jim lahko pokažejo, kako so lahko boljši, kako izboljšati nek video, kako dobiti neko pozornost in tako naprej. Zdaj, te skile, ki dobi folk, potem lahko uporabijo, da grejo lahko promovirati, ne vem, druga podjetja, Harvey Norman, Mercator, Zala, ne vem, kogarkoli. Tako da so zelo taka stvari, katere se naučijo v naši Discord skupini, so zelo uporabna za njihovo osebno življenje in tudi pri meni je to najbolj pomembno. Če delaš z mano, potem prej, kaj se moraš imeti nek benefit. Ali delaš za denar, ali pa delaš samo zato, da se naučiš od mene, jaz mislim, da je glih to najbolj pomembno, da prej kaslej je fokus na to, da boš ti zaslužil. Tako da dobili smo v ta Discord skupino, mislim, da 1700 ljudi, od tega, ne vem, 200-300 jih ustvarja pač content, kateri je moj content, ampak oni so editorji. To pomeni, nekdo se lahko norca dela iz mene, nekdo lahko dela nekaj, kar dejansko hoče vam pokazati, ampak do zdaj smo nekako videli, da velika večina kontenta, kateri je narejen, je ful v pozitivno smer bil narejen. Zdaj pa, začeli smo tudi malo kavbojsko. Ne? Začeli smo kavbojsko iz strani zato, ker smo hoteli, da nek hate pride na profil. Hoteli smo nek hate na moj image vrst, zato ker hateri se bolj pogovarjajo, kot pa neki pozitivni vibe. In s tem mislim, da sem malo prahu dvignil v Sloveniji, ampak tudi po temu, ko smo ga dost dvignili, smo pol rekel, ok, najlepša hvala, zdaj smo dosegli to, kar smo dosegli, zdaj mo pa dejansko začeli ustvarjati dober content. Ker to ni nek kratkoročen plan, jaz imam zelo dolgoročen plan pri vsemu, kar delam. In pa, kakor sem tudi prej omenil, če se ne fokusiram na nek plan, kater ni definiran kot sistem, to pomeni, da zdaj le ustvarjam nek sistem, kater bo bil pol še bolj efektiven v drugih projektih in tako naprej. Tako da mislim, da še enkrat, ne pride folk za to, da bi kaj zaslužil, ne pride folk za to, da bi se, ne vem, rad nekaj fokusiral na to, da, ne vem, se folk jim smeji v glavo, ampak zato, ker verjamejo v content, verjamejo v neko izobraževanje mladih, izobraževanje samega sebe in pa seveda promoviranje nekih pozitivnih vibov, tako da. Zaradi tvojega načina marketinga te veliko folka kliče slovenski Andrew Tate. Kaj si misliš o tem? Te moti? Ne, mislim, folk me lahko kliče kar hoče, ne. To mi je nepomembno, kaj me kličejo. Pomembno mi je samo to, da pač poslušajo do konca. Jaz mislim, da se bojo na koncu naučili kaj. Seveda te primerjajo z nekomu, katerega ali ga imajo radi, ali ga nimajo radi. Primerjajo te z nekomu, kater je non-stop na social mediju. Jaz mislim, da je Andrew Tate res briljanten, ki je prišel do marketinga. Z njegovim kontentom, z določenimi se strinjam, z določenimi se ne.
Ampak razumem, da tudi koliko, kar sem jaz pač imel na začetku pač velik fokus na hejterje, tako imel tudi on na določene druge. In podpira, mislim, svakam čast, res je lepo zapakiral cel marketing. Dan danes jaz mislim, da je še zmeram eden izmed najmočnejših kot power-wise ljudi na svetu. In mislim, da so glih zaradi tega so ga tudi pol v bistvu spravili v zapor, kar pa seveda zdaj iz drugega vidika moramo se tudi mi nekaj iz tega naučiti. Ne. Pomeni, da je človek prišel na sceno, povedal, kar ima zapovedati, fenomenalen govorec, fenomenalno ima strukturo predstavkov, zna emocije potegniti ven in kar naenkrat samo s tem kontentom pride v elito nekak influencerjev dan danes. Tako da mi je v čas, da nekdo kaj tazga pokliče iz tega vidika, ker potem pomeni, da moj marketing tudi deluje. Je pa daleč to, da je to moj marketing. Imam zelo veliko skupino ljudi za sabo, ne delam nad sam, tudi svojega TikToka spoh nisem imel do pred 4 dnevi, nekaj tazga, so mi dal eden profil so mi zdaj dal, zato da se lahko pol malo pohecam, grem malo šah igrati in tako naprej. Tako da, ne, vse te zasluge so dejansko moji ekipi. Zdaj, ko te poslušam, ne, me ful zanima, kaj so tvoje glavne 3 vrednote? Moje glavne 3 vrednote... Lahko jih je tudi več. Jaz mislim, hočem ti dati en dober odgovor in pa pošten odgovor. Trdo delo, vztrajnost, in pa to, da lahko razčlenim probleme. Jaz mislim, da glih iz tega vidika je nekje, kaj sem jaz najbolj, zakaj sem toliko sposoben, kakor sem. Vsak problem, ki najdeva, ga bom jaz lahko na prav faktor je razčlenil, da pol vidva, kako morava prve par korakov narediti. Ker vse iz daleč gleda nemogoče. Tako, kar je seveda bilo tudi ta ask Uroš, mentorship je bil nemogoč, kakor je bilo, ne vem, 9 milijonov ogledov je bilo nemogoče, to se v Sloveniji ne da. In tudi v prvem mentorshipu sem veliko tega poslušal. Ja, Uroš, uspel si v Ameriki, ampak v Sloveniji se ne da. Zdaj Uroš prihaja v Slovenijo in zdaj bom pokazal, da se v Sloveniji da v enem mesecu, pa ne vem, 10 dni, 9 milijonov ogledov. Jaz mislim, da se tudi v Sloveniji da. Sam se je pa treba, veš, daj pa kdaj se treba res zamisliti, pa malo treba poštudirati, kako hočeš, kako boš ustvaril se s tem, se povezati s ta pravim folkom, verjeti v prave ljudi, zaupati ta pravim ljudem okoli sebe, ker sam ne moreš nič. In vsi te, ki hočejo vse sami, te delajo največjo napako in te upam, da pridejo na mentorship program, da jim lahko pokažemo, kako se to naredi. Dona so že neparkrat govorila o teh razlikah med ZDA pa Slovenijo, ne. Tudi rečemo mentaliteti, primer, ne vem, tam se folk bori za najboljše ocene, da so prvi v vsem, tukaj, če si med prvimi, te imajo ponavadi, mislim, v večini primerov za enega piflarja, te zobče ven iz družbe. Kako bi lahko rekla, kaj je neka glavna razlika, oziroma kaj so glavne razlike v mentaliteti med Američani in Slovenci? Težko je reči med Slovenci, zato ker tudi imamo zelo uspešne Slovence, ampak v veliki večini, s temi ljudmi, ki sem se jaz družil prej, njih lahko opisujem, druge ne morem, ker druge ne poznam, s temi, ki sem se jaz družil, ali pa stari Uroš in pa novi Uroš, največja je ta, da lahko razčlenim problem. Prej, če je bil problem prevelik, sploh nisem vedel, kako se lotati tega. Ne, če ne veš, kako narediti prvega koraka, pol sploh, kako boš do tja prišel. Danes lahko razčlenim vse. Drugo je, da se ne ustrašim velikih številk. Pol je seveda emocije. Emocij več nimam, ko prije do biznisa. Ne moreš nič narediti, da bi me, ne vem, presenetil, da bi me užalil. Negativne kritike. Ja, kritike. Veš, ponavad sem gledal na njih, kakor da je nekaj narobe z mano, če sem dobil neko negativno kritiko. Danes pogledam in nad določenimi se lahko zamislim, nad določenimi pa pol vidim nemoč tega govorca, kateri jo pač podaja. Zdaj pa, kdaj je ful dobro, da prebereš kritike, če imaš emocije močne, da pač jih ne vzameš srcem. Ampak jaz sem kdaj ful dobre kritike dobu, da so mi, ne vem, povedali, lej, Uroš, mogoče pa to ni dober, zato pa to, pa to. In pol pač pogledaš, pomisliš, a je to res, a to ni. In če je res, potem sprejmem. Če vidim, da ni res, potem me ne moreš užaliti. To je isto, kot da ti meni zdaj rečeš, Uroš, tvoja črna majica je toliko grda, pa prav grozen si s črno majico.
Če jaz vem, da to ni črna majica, ti mene emocionalno ne moreš uničati. Ti mene ne moreš užalati s temu. Zato, ker jaz bom samo rekel, pač ti si nor. Zdaj pa, če jaz verjamem, da je to črna majica in ti mene rečeš, Uroš, ti imaš črno majico, zato, ker si črna ovca, potem jaz pogledam in zdaj jaz verjamem, da je to črna majica, potem mene to lahko boli. Samo te, veš, mi damo sami seb, damo pomen besedam. In enkrat, kad ti to eliminiraš, se tega več ne da. A veš, kaj sem se delali, kar spomnil? Povej. Mogoče malenkost neomestno vprašanje. Morajte. Na začetku si govoril o svojemu tajpu ženske, a ne? Uh-huh. In da Američanke niso bile tvoj tajp. A si si zato povedal v prihodnosti oziroma v delovanju našo Slovenko? Ne. Žensko, s katero sem ustvaril familijo, je bila moja best kolegica iz osnovne iz srednje šole nekako. Best kolegica. Jaz sem hotel biti z njo, ona je bila malo starejša, ona je imela enega drugega fanta, tako da jaz nisem imel pogojev. In potem, ko je glih končala s svojim tipom, sem jaz prišel v Slovenijo, so šla na pijačko in, in to je to. In so otro začel prahati, pa ne vem, kako da ti rečem. Koliko dolgo ste pa že skupi? Pa zdaj imaš tri otroke, a ne? Zdaj imamo tri otroke, skupi so pa že kva, pet, šest let nekaj tamska. Kako pa je, rečemo, družina spremenila, če je seveda spremenila, tvoj pogled na biznis? Kako je družina, rečemo, vpliva na tvoja poslovna pot? Iskreno, negativno, bom rekel. Ona tudi prihaja v bistvu iz take, bom rekel, iz tazga iz takih okoliščin, kjer delajo za druge in mislim, da glih ni verjela, kaj lahko, kako lahko, zakaj lahko, niti ni razumela točno, kva jaz hočem. Ona takrat, ko je prišla tja, je tako in tako vse skupaj nekako zgledal, kot da jaz nič nimam. Pol, ne vem, kaj zanosila, sem jaz pol bajto kupil, pa bazen zgradil, pa to, pa uno, pa tretje, in kar pač gledal, kje nam denar, pač jaz sem mislila, da mi nijamo na denarja. In to je zato, ker se jaz pa ona se nisva ful preveč v denarju pogovarjala, res, jaz sem hotel nekako, da finance se ne pogovarjava glih iz tega vidika, ker vedel sem, kaj je potrebno, vedel sem, kako moram narediti in pa, veš, v Sloveniji je tako nekako, enkrat, ko poveš nekomu, da ne vem, zaslužiš 3-4 urje na mesec, te skoraj da pogledajo, da si nor, če hočeš več. In glede na to, da je ona Slovenka, jaz sem se tudi ful tega hotel izogibati. Jaz nisem hotel, da pol ona meni začne govoriti, pa se imamo dost, pa se je cool, pa se je to. In v nekem trenutku, ko je pač mogla zvedeti, da imamo malo več, se je pol to tudi začel dogajati. In je kar nekaj časa trajal, so imela recimo veliko tako tudi problemov s tem, ker sem pač rekel, to meni dost, to meni dost. Prav Uroš pa prišel si, ne vem, na 20, 30, 40, a ni dost, ja ne, ni dost, ja zakaj ni dost, pač se ne rabaš več. In so imela ful problemov glih s temu, ker jaz hočem biti najboljši, karkoli najboljši, karkoli definicija najboljši iz mojega vidika je. Med temu, ko ona je še vmera imela neko svojo mentaliteto iz Slovenije, katero sem imel tudi jaz na začetku, ampak po petih letih zdaj sva prišla do tega, da Uroš nikoli nima dost, Uroš dela po cel dan, to mu nekako, bi rekel, skoraj da usoda, sprejela je to, videla je kaj, kako, zakaj, zakaj delam, kako delam, verjame zdaj vame, mava tri otroke, tako da mislim, da tudi tam je malo tako zaposlena. Tako da ja, mislim, zdaj je dejansko se nekako spremenil, tako da razume, da jaz bom bil 7 mesecev v Ameriki, 5 mesecev pridem sem pogledati otroke in pač dejansko tako je in na žalost tako bo tudi ostalo. Prej si omenil, da si imel nekaj problem v ZDA in da so zaradi tega z otroci tukaj v Sloveniji. Ja, tako. Lahko mogoče reči, kako še ne več o tem problemu? Pač moj otrok, moja hčerka je bila spolno nadlegovana v vrtcu v Ameriki, kar je tudi glavni razlog, zakaj smo, zakaj sem v bistvu vse skupaj domov poslal. Tako da ja, pač nekako takrat me nekako v otroštvo nazaj vrnil, ker tudi moja mama je bila spolno nadlegovana v njenem otroštvu. In čeprav pač v Ameriki se mi zdi, da se ful več tega dogaja, tudi v Sloveniji tega to obstaja.
Moja mama je bila spolno nadlegovana od svojega 6. leta do, ne vem, 18. 19. od svojega fotra. Tako da pač ful imamo nemočnih ljudi v Sloveniji tudi, čeprav se vsi so neki pridni, pošteni, vsi se delajo, da je vse cool, nobeden noče se izpostavljati. Kakor sem tudi prej rekel, mogoče imam kaj iz preteklosti, zakaj se hočem izpostavljati in pa stati v neki kotu ljudi, kateri si tega ne morejo privoščiti. Ja, ti so nekako tako potegnili iz mene najhujš. Mislim, da vsak starš hoče zaščititi svoje otroke, vsak starš hoče pokazati, da so tvoji otroci varni. Sploh pa takrat, kaj imaš nar. Ne, ker kar naenkrat je bilo tako, da imaš vse, imaš milijone tam, milijone tam, spogovarjaš se s folkom, kater ima pač vse, poznaš vse, poznaš župana, poznaš odvetnike, district attorney, poznaš vse, pač v San Antonio poznam vse. In pa se to meni zgodi in je bilo skoraj tako, pač kakor, how the fuck dare you? Inač pol, zaradi tega je se to pol zgodil, pol sem zdaj še neko tožbo tam postavil, čeprav na začetku je bilo še to, ker sem šel tja, sem ga zmlatil. Sam sem vedel, da pač bom verjetno šel v zapor zaradi tega. Pa so pol policaji prišli in glede na to, da v Teksasu je tako malo bolj legal. Če bi on pač takrat dal charge proti meni, bi jaz bil verjetno še danes v zaporu. Ampak nisi upal nič, ker imam dejansko dokaz, kaj se je zgodil. In potem je tako vse skupaj pač eskaliralo in pa sem rekel, pač preprosto ne moram imeti tukaj otrok. Pa nazaj v Slovenijo. Če boš šel še kdaj nazaj v ZDA, boš šel najverjetno kakšno drugo mesto ali boš ostal v San Antonio? San Antonio je tako zelo zanimivo mesto, ker je, ne vem, 7. največje mesto, ampak konkurenca je ful slaba. Ponavad se folk odloča za Dallas, Houston, New York, LA, San Diego itd. Tako da San Antonio je glih tako velik, da je ful lahko uspet, pa konkurenca je ful slaba. Tako da ne, San Antonio mi je še zmeram najboljši ta experience, seveda ne morem predeliti to zdaj na Teksas ali pa na San Antonio. Tako da ne, še zmeram v San Antonio, čeprav kar dost potujem tudi po Ameriki, delam zdaj tudi recimo Solar Tech, bo zdaj le probavil prvo v Teksas vse imeti panele, pa takoj po celi Ameriki. Tako da za zdaj le ostajam v Teksasu. Ko si v Sloveniji, a imaš veliko stikov z mamo in očetom? Mama je še zmeram v isti bajti, v bistvu zdaj, ko sem prišel v Ameriko, sem njihovo bajto v bistvu prevzel, tako da mamo vidim na vsakodnevni bazi, očeta tudi tako kar dost pogosto vidim, kakor sem rekel, enkrat, ko sprejmeš, kdo si, kakšna je tvoja preteklost, ko oprostiš vsem, še najbolj pa seb, zato ker si dajo izgovore, da so vsi ostali krivi. Potem, veš, jaz pa oče imamo ful dober odnos, mislim, zajebant je in moraš ga sprejeti tazga, kakor je. On je bil tudi takrat, kot otrok je bil pač pod vplivom pač droge, tako da seveda ni bil čist isti, kakor je. Danes človek ni več v tem svetu in je tako prav prijetno ga videti, no. Tako da imam še smerom odnos s njime. Bo pa za konec še malo zamenjala tematiko. Neko tako preprosto tematiko, šport. Okay. Zdaj, v preteklosti si bil že nekak pol profesionalni nogometaš. Pol profesionalni. Kaj točno to pomeni? Da si kaj imel eno nogo zdravo, eno pa uničeno? Nekaj tazga, ja. Semi-professional je takrat, ko prideš v ligo, kjer pol igralcev dobi plačeno, pol pa ne. Okay. In to je v bistvu semi-professional. To je, ne vem, tretja liga v Ameriki, tam so imeli eno tole ekipco Corinthians, kjer smo potovali po celi Ameriki in pol igrali proti drugim ekipam. Določeni smo dobili plačeni, določeni niso, tako da, ja, to je semi-professional. Ti pa lahko rekel, da tudi mogoče ena noga je veliko boljš delala kot ta druga, tako da mogoče zaradi tega semi tudi.
si pa zaradi tega tudi nekaj fuzbol špilat? Leta 2014, 2013 se mi zdi. Mislim, da sem končal 2015. Pač nehal sem glih iz tega vidika, ker sem se zamislil pol. Ok, profesionalen fuzboler ne bom. V prvi ligi slovenski mogoče, če bi dal res full efforta, mogoče bi lahko pršel. Ampak slovenska prva liga niti mi je bilo garantirano, niti neki ful dobrega so zaslužil takrat, ne vem, to tudi točno koliko danes zaslužil, pa sem rekel, Uroš, daj bo realen malo do sebe. Preprosto nisi dost dober in zato nehi. Popet pa v vode, katere si dober. Tako da, potem se odločil za biznis. Ampak, ko si pa nek v šport, tam je šel biznis, plus vada družina, otroci, tako naprej, si se kar konkretno zredil. Mečkeno, mislim, da sem bil na kva. Mislim, da sem prišel do 127, 129 kil. To ni mečkeno. Ne, ogromno mečkeno. Ja, zredil sem se pošteno. In kaj je pa v bistvu potrovalo k tej odločitvi, da si pol kar enkrat rekel, veš kva, zapadostega, zdaj pa shujšil in prišel formo. To si se kar čez noč odločil? To bo zdaj zelo zanimiv odgovor. Ker moram ti dati malo backstorya še. Pred temu, to je bilo glih takrat, ko sem nekako zvedel, da bova začela dobivati otroke. In to je bilo z drugim otrokom. Med tak sezono sem jaz ponovat delil od 8 zjutri pa do tam 11 zvečer. Okay, to pomeni cel dan si v pisarni in ne ješ zdravo. Imeli smo toliko strank, da skoraj da nisem jedel, pa priješ domov ob 11, 12 in se nažreš kar norc. In je bila, prehrana je bila poraz, ampak tudi po drugi strani mi je šlo finančno toliko dober, da mi je bilo vse en. In sem rekel, lej, briga me res, pa če bil 400 kil, mi je vse en, zato ker finančno zdaj le ustvarjam krat 10 in se ne moram ustaviti, da bi jaz šel še na fitness. In takrat sem se jaz zavedel, da sem res pač pujs. Pa kar naenkrat se je vse skupaj stagniral, pa sem bil pa len, kaj je prišel do fitnessa in pa tega, da sem jaz dejansko kaj nase vložil. Potem pa Grega prišel v San Antonio na obisk in me pogleda in prav, kakšen sti en pujz zavaljen. In njegove besede so me pa vedno tako ful bolj prezemljile in pravim jaz njemu, ja, model, ok, ti imaš cel ta videz, kva pa imaš ti, prav ne fokusiri se na kaj imam jaz, fokusiri se na to, kaj imaš ti, prav vse imaš, imaš denar, imaš podjetje, imaš otroke, vse imaš, lej kakšen si, puj sen. Potem sem rekel, ok, zdaj bo pa takole naredila, ti greš z mano v službo, pa jaz grem pa s tabo na fitness. In pa je šel, pač prvi dan je šel z mano delat in pač so se zbudila, ne vem, ob 8, prijela v službo in on meni tako ob 11, hej, bomo mi kaj jedel, pravim jaz njemu, na sestanku sem pustil primer, in tako prije ura 2, a bomo mi kaj jedel, noč, pol je šel on jaz, pride nazaj, prav, pa kdaj boš ti jedel, pravim jaz, Grega, jaz sem blokiran do 11, jaz danes verjeta ne bom jedel, prav on meni, ok, ni panike, gre on domov, pravim jaz njemu, a vidiš, koliko je meni to teži, pač, Grega, jaz ne morem, prav, ne sekeri se. Pravim, kaj ta zdaj govori? Pravim, meni, ok. In jaz naslednji dan v službo, sem rekel, greš z mano, prav ne bom šel, pač to je kar nekaj, to je morilsko. In jaz prijem tja in on ob 11. Pravim, kaj zdaj ta dela? Grega je prišel v mojo službo, prinesel mi je solato, prinesel mi je, ne vem, en losos, pa prav tole pojej, se vidva čez 2 ure. Kaj ti delaš, model? In je v bistvu z svojo akcijo je mene prsilo, da sem jaz začel zdravo jesti. In prvo sem začela samo s temu, da sem jaz začel redno zdravo jesti, zvečer nisem smel jesti, po 6 uri mi ni več dovolil, ampak Grega je ful tak, on je kaj en teddy bear. On bo vse dal, jaz vem, v mojem pač primeru, on bo vse dal za mene. In nejansko on mene tam skluftov, pač ob 6 jaz sem smel več jesti in Grega mi ne bo dovolil. In on je tudi meni recimo vodo prinesel, ok, ta je plastenka za zdele, ko prijem nazaj, ta plastenka mora biti pač prazna. In potem so začela še malo, ne vem, deva šla ob 9 zvečer bova šla na fitness.
In so šla na fitness prvič, in drugič, in tretjič, in četrtič, in potem je Grega bil pozvan, potem je Grega un fight sprejel. In pol takrat sva nekako začela skupaj trenirati. Pol sem imel še eno stavo s Čaletom, Salatom, kdo bo več zgubil. Ker takrat, ka pa ti, ka mene enkrat pripeleš v to, da jaz prve 2, 3, 4 korake naredim, potem ti glih to spodbudiš v meni, da jaz hočem biti pol najboljši. In po tistih korakih, po, ja, po sem pa prišel na, kva, na 98 kil. Tako da, ja, transformation.com. Ta zgodba mi je ful všeč, ker me ful smije na moja zgodba. Ne? Sem skušal zdaj v roku enega leta 20 kil, iz okay. skoraj 120 na približno 100 zdaj. In moj najboljši prijatelj, on je bil isti kot Gregor. On mi je pa skozi govoril, debeli, kdaj boš skušal, sej bom, ali jaz sem si iskreno sam smiril sam se. Pa pa mi je rekel, daj gremo na kakšen trening, daj boš kaj prišel k nam na trening, tako naprej, tako prej. In toliko sem ga imel dosti, sem si rekel, veš kva, daj da naredim ta prvi korak, da gremo v fitness, ker najtežje začet, kot ja. Že sam rekel, najtežje začet. Enkrat, kad začneš, ko spostavaš rutino, vse bolj simple. In to mi ni žal, da sem začel. Sem prav hvaležen, no, hvala, ja. Da si me bulil, da ja. Sem začel, ker če ne bi se še smiril, sam sebi smilil. Ja. Drugače pa, kaj si rekel, box pa fitness, ne? Box, fitness, nogomet, kaj od tega ti je prineslo največje veselje? Največje veselje? Otroc. Otroc? Ja, noben šport mi ne more da toliko veselja, kot mi lahko otroc. Ja. Še sem to vse te spremembe začel delati zaradi sebe, ne zaradi koga drugega, tako da tudi mi je šlo na živce svojih otrok, nisem mogel dvigant pošteno se igrati, takoj sem se zašvicil. Pač kar kol sem delal, je bilo tako nagnusno. No. Če bi res videl une te prave slike, jaz sem objavil samo tisto, katera še normalno zgledam. Drugače še veliko slabše slike. In pol mi je šlo res ful na živce vse skupaj. Drugače pa, kaj bi priporočil vsem ostalim boks? Boks je en tak šport, kater dejansko pokaže, kdo si, nimaš izgovorov, enkrat, kad se greš tepst, tam ni pol mami, oči, je kriv, to, uno, tretje. Takrat si sam v ringu in če boš naredil napako, boš dobil po nosu. Se mi zdi, da se folk ful preveč fokusira na to, da je to nek šport, kateri je ful krut. Mislim pa, da se ne fokusirajo dosti na temu, da te ful nauči v življenju tudi, da ne odnehaš, da bolečina mogoče ni vse, ampak da je tvoj najboljši prijatelj. Da mogoče kdaj, če se samo izogibaš problemom, da še bolj boli, da mogoče, če greš kdaj proti problemu, tudi problemi grejo stran od tebe. In tako naprej, mislim, da je toliko lekcij v tem boksu, da vsak mu bi priporočil, da grejo na kakšen trening ali dva. Bi šel kdaj na boks? Jaz sem hodil na tajski boks včasih. Okay. Roke, noge, kolena, komovci, klinč. Okay. Boks pa lahko gre daj skupaj, če hočeš. Z veseljem. Komo ti bo hodoš? Haco tu. Haco Đaković. Zdaj sem glih. Fantoma sem nekako eno prošnjo sem imel za njih, da je v bistvu en mesec data boksu. Ja. In pa da vidimo pač, kako dejansko zgleda. Mislim, da je zelo dober za telo. Pa sta imela tudi že zdaj 2 treninga. Pa je tako, mislim, da res ful dober iz mentalnega vidika. Sploh pa imeti sparinge. Veš pa res ne rabi glih to, da pač ubiješ človeka pred sabo, ampak da daješ te emocije ven, da se naučiš postaviti sam pač za sebe, da ne bežiš od problemov, če se skozi izogibaš, kako to zgleda, če kdaj si pretrd, kako zgleda. Mislim, toliko stvari se v boksu lahko naučiš, pa tudi mislim, da je tako lifestyle. Tako da z veseljem, mislim, če bi lahko, absolutno, biste z veseljem. Moram te eno stvar začarati. Sparingov ne delam že, ne, več kot 5 let. Sem imel težave z glavo preteklosti in ne upam. Okay. Jaz sem težko glavobole po sparingu, tudi tako po 6-7 dni zapored. Okay. Koncentracija, katastrofa in tako naprej sem šel doktor in rekel, pač ne zabavi se, pač in pa sem čist nekaj sparirati. Mislim, da, tako, kakor mi spariramo, mislim, da lahko je tudi ti, ki prije v bistvu brez, mislim, seveda spoštujem, to ni panike, ampak kakor mi spariramo zdaj, je samo to, da one, da pač on pa Niko, Nec pa Niko proba ta, mene pa Aco ta stepst. Jaz pa Aco se samo proboval odmikati, pa ne vračava udarcev. Glej za to, da v bistvu samo data tisto celo energijo ven, pa da tudi sam svoje emocije srečah, takrat, ka se ti nekdo odmakne trikrat, pol ga hočeš kar odprt nekak zlomt in misliš, da z enim udarcem ga boš ubol in da bo samo dol padel.
Pa ga udaraš, pa ne vem, znaš, zapreš rukavice, pa se nič ne zgodi. Mislim, da je tako zelo zanimivo, tudi ne vem, tako iz njegovega vidika, kako je bilo vse skupaj. Ampak ne, tudi če ne delamo sparingom, mislim, že kot družba, jaz bom tako rekel, meni je v Sloveniji ful pomembno to, da lahko folk pripeljem v neko pozitivno družbo. Zdaj ne vem, s komu se družiš, kako se družiš, ampak tako, kot sem pač na začetku rekel, videl sem prej tvoje notes in pa kaj točno si sam seb napisal. Enkrat, ko vidim take stvari, mi pove veliko o sebi. In vem, kdo bo bil uspešen in kdo ne bo bil uspešen. In nunka zna biti tokaj samo kritičen in imeti nek način izražanja drugačen, kakor ne vem, mogoče kjeri drugi. Mislim, da so res lahko zelo uspešni. Zdaj seveda, kakor sem prej rekel, pač, mislim, da tvoji TikToki so malo drugačni, kakor tole. Ne? Ampak jaz mislim, da lej. S tem pokažeš, da dejansko razumeš in da mogoče nameroma delaš in izbiraš svojo govorico tako, kakor izbiraš. Ampak po drugi strani pa, kako si zdaj star? 27. Res bi rad videl, kaj bo še iz tebe nastalo. Jaz mislim, da imaš res ful potencijala, pa ne zato, ga bi ti hotel kaj na dušo pihati. Res mislim, da imaš ful potencijala, bi pa rad res videl, da ga v neko pozitivo spremeniš, ker mislim, da imaš toliko potencijala, da mislim, da se nobeden ne zaveda, koliko imaš ti potencijala v sebi. Pa tudi, da se seveda ne oziraš sploh na tiste negativne stvari, ki vem, da se dogajajo zdaj okoli tebe, ker niso vredni tvojih 5 minut. Res niso vredni. Ker tale stavk mi pove, da si boljši od tega. Kaj preberem, agar? Lahko. Ker si mi tako malo bed. Hvala ti, pol drugače. Pač, jaz sem si napisal plan za današnji intervju, a ne? In v štart sem si napisal lepo šeno, David, pazi, da Uroša ne boš prekinjal. Lepo, počasi, razločno govoriš, ne prekinjaj, ne delaj se, da si boljši od njega, ne poskušaj biti neki na silo smešen, gost je šef. Seveda lahko komu dodaš, ki je svoje mnenje, ampak vodi pogovor, na dober način vodi pogovor in to je to. To sem si zapisal za začetek. Ja, ampak ne, tukaj je zdaj ne prekinjaj in ne delaj se, da si boljši od njega, ne poskušaj neki biti na silo smešen. To je ful tako. Moš biti dosti samokritičen, da lahko kaj tazga napišeš sploh. Jaz mislim, da bo vse od tebe odvisno. Jaz ti bom tako povedal. Meni se zdi, da dan danes na TikToku biti nekako dobiti veliko pozornosti ni glih toliko težko, zato ker konkurenca ni toliko dobra. Po drugi strani moš povedati, da te velika večina otrok posluša dan danes in verjamejo v tvoje besede. Zdaj, če ti verjameš, da je modro nebo, bojo verjeli, da je modro nebo. Če verjameš, da je črno nebo, bojo verjeli, da je črno nebo. Jaz mislim, da se velika večina influencerjev ne zna sploh tega vprašati, pa se zavedati, kakšno moč imajo in kako se obnašajo, seveda nekako pokažejo, kdo so. In jaz mislim, da prej kasle enkrat, ko se boste res fokusirali ful na tisto, kar sam hočeš, pa tisto točno, ko sam veš, kaj hočeš, kako hočeš, takrat boste bili še 50-krat bolj uspešni, ampak tole men pokaže, prav vidim te, lej, mislim pa sej, lahko delaš kakršen kol content hočeš, nočem ti biti pameten, pa tako in tako lahko to katate ven, ampak iskreno, David, tako, ko sva imela do zdajle pogovor, ful si dober človek, ful si normalen človek, ampak ful se mi zdi, kot da imaš 2 profila, eden na TikToku pa enega tukaj, in bi rad eno umestno pot najdel, da dejansko lahko to promoviraš, ker tega ni. V Sloveniji tega ni in jaz mislim, da si lahko res vzor 100,000 Slovencom. Tole, če ti meni verjameš ali ne, ti greš zdaj na največje podcaste v Sloveniji, pa tega ne dobiš. Dobiš v bistvu prekinjanje in hoče pokazati, kako so oni boljši od tebe. Tako da vidim tvojo dušo noter v tem stavku, tako da, lej, nočem ti biti pameten, res iskreno nočem ti biti pameten, ampak to, kar sem videl, prav spremenil mi je tako vse, pač prav dokažeš, da si človek, no, tako da prosim te samo sled temu, kar si, no, to je res iskreno, svaka ti čast, za vse ostale ljudi, ki pa, tako in tako to lahko katite, za vse ostale ljudi, ki so pa proti tebi, dan se ful satanizma
predvaja. Ful negativnosti, ful tega, ne vem, ponižvanja, natepavanja, promocije neke pedofilije in tako naprej. Dan, zato vedno več vidiš teh business ownerjev, da začnejo svoje profile. Izobrazba je poraz. O denarju se ne pogovarjamo. Dolar bo propadel. Če dolar propade, imamo svetovno vojno. Če vse to se skupaj zgodi, kar se bo absolutno zgodil, tisti smešni videe, katere, ne vem, določeni, ne bom rekel kdo, ampak določeni proizvajajo, ne morajo nič narediti. A ti si zdajle trenutno, si daleč najbolj gledan TikToker v Sloveniji. Več kaj jaz. Vem, kakšno moč imaš, ampak tukaj pokažeš svoje srce. In res imaš čudovito srce, res bi rad videl, da še več tega delaš, ker svaka ti čast, sam ne sedeti v te druge vode, pa se spuščati na njihov nivo, kakor te drugi, ki so ti dal. Čeprav še dan danes ne razumem, zakaj imaš še zmeram določene slike na profilih s temi ljudmi, kateri ti mečejo stvari pod kolena. Jaz bi kdaj zbrišeš neki, zato ker statement, da lahko ti pokažeš človeku, kdo si, kaj si, zakaj si, kakšna so tvoja pravila, zakaj stojiš, tudi če te košta 50.000 ogledov, ko jim je bolj pomembno, da stojiš in da pokažeš, da lahko vsak stoji za svojimi dejanji in da to je pravilno, to ni pravilno in zbriš te vse ostale negativce, ki ti škodujejo. Ker dam glavo, da tega od drugih ne bi videl. Pa vem, kaj jih poznam, pol. Saj druge polovice mogoče ne poznam, ampak vem 100%, da s temu ne bi prišel, tako da svakati čas. Me je že skrbel, da je kamera pokvarala se, kaj sko hodil gor pa dol. Ker tole je zdaj, kar je rekel, pač kot prvo ful ti hvala za vse, a ne, pač res ful ti hvala. In ne bi dejansko mogel boljš zaključiti intervjuje, kukor na ta način. Uroš, najlepša hvala za sodelovanje v današnjem intervjuju. Evo te na kepca. Kepca. Hvala tudi vsem, ki ste gledali tale današnji intervju. Od zdaj naprej lahko pričakujete take intervjuje enkrat na mesec oziroma enkrat na 4-5 tednov. Upam, da ste video uživali. Kot vedno, lajkite, šerite, subscribite. Predvsem pa v komentar zapišite dvoje. Prvič, a vam je bil video všeč, a vam ni bil všeč, kaj bi lahko izboljšil za naprej? In drugič, katerega gosta oziroma gostjo si želite videti naslednjič? Hvala še enkrat in lepo se imejte. Super. To je to. Taki stavki definirajo človeka. Ne definira človeka niti denar, niti avto, ženska in tako naprej. Taki stavki definirajo, kdo si ti. Svaka ti čas, kaj pa dol. Hvala ti. Dobar začetak. Aha. A štogač posneti mogoče? Še posneti. A, nice. Okay. Ali daš na koncu kot outro mogoče? No, I was tricked. Ja.